Cenjene gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Spremljate oddajo Aktualno, v katerih razkrivamo pomembne družbene teme. Tudi danes bo tako in z menoj v studiju je odlična poznavalka sodobne družbe, gospa Vera Mejak. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni, pozdravljeni. Predno vam pa dam besedo, pa predlagam, da si skupaj ogledava uvodni prispevek na našo današnjo temo. Ali bodo mleko, kruh in osnovna živila pod taktirko levih vlad, ki Slovenijo vodijo skoraj neprekinjeno že desetletja, kdaj brez davka, je retorično vprašanje. Saj vsi vemo, da Kučanovi novi obrazi ne prinašajo blaginje, ampak nas pehajo v obubožanje. Volitve, ki so pred vrati, so enkratna priložnost, da Slovenijo ponovno normaliziramo in izvolimo demokratično in razvojno naravnano vlado, ki bo uredila zdravstvo, znižala davke, vzpostavila nadzor na mejah in pred vsemi drugimi najprej poskrbila za svoje ljudi. A takšno ali drugačno vlado vedno izvolimo ljudje, pogosto še najbolj tisti, ki ostanejo doma. Kaj moramo narediti sami, da bo nam in našim otrokom in vnukom bolje, bomo spregovorili z Vero Mejak, odlično pravnico finančne stroke in poznavalko naših razmer. Energično gospo, ki kljub zahtevni življenjski poti izžareva neverjetno veselje do življenja. Mejakova pravi, da so v Španiji osnovna živila brez davka in bi tako lahko bilo tudi v Sloveniji, kjer ogromno ljudi težko živi in kjer je turizem pomembna veja gospodarstva. Vlada bi lahko vsem nam olajšala življenje in prispevala k blagostanju in boljšemu življenju družin in upokojencev, a izrojena levica se raje ukvarja sama s sabo, ne trudi se izboljšati položaja družin z več otroki, financira in podpira pa homoseksualni lobi, ki za narod kot tak in družbo v celoti pomeni propad, kot smo videli na referendumu decembra 2015. Tranzicijska levica ves čas svojega vladanja ljudem nalaga vedno nove davke, nižajo družinske prejemke in pokojnine. Ljudem delijo drobtinice, da imajo socialni mir, bogatim levičarskim lobijem pa potico, vse po načelu deli in vladaj. Sprejemajo celo posebne zakone za posebne privilegije, T6, Magna, drugi tir. Hkrati pa nič krivim otrokom vernih staršev odrekajo ustavno zajamčeno pravico do sofinanciranja javnega programa v zasebnih šolah. Neizkoriščena finančna sredstva, zgrešena zunanja politika in nekritično sprejemanje migrantov kažejo, da se Cerarjevi vladi sploh ne sanja, česa si želi slovenski narod, kaj bi ljudje radi. Trenutno nam manjka 300 tisoč mladih do 30. leta starosti. Sposobni mladi pa se soočajo z brezposelnostjo, pomankanjem stanovanj in previsokimi davki, ki dušijo podjetništvo. Vlada, ki ne pazi in ne spoštuje potreb lastnih državljanov, posebej mladih, ki odhajajo v tujino, ker doma zanje ni dela, si ne zasluži niti najmanjšega spoštovanja. Vlada, ki ne zna poskrbeti za lastne ljudi, tudi v tujini ne more suvereno ščititi slovenskih interesov. Čeprav so naše zahteve po pravni in socialni državi upravičene, nam jih levičarska vlada novih obrazov ne bo izpolnila. Kje iskati rešitve za nakopičene gospodarske in politične težave sodobne Slovenije, bomo spregovorili s poznavalko tematike Vero Mejak. Spoštovana Vera Mejak, naše gledalke in gledalci vas seveda lahko rečemo zelo dobro poznajo, pa vendar bi vas prosil za začetek, da se malce predstavite, kako ste povezani z današnjo temo, v kateri bo vas pregovorila, da bomo tako ležali, kakor si bomo poslali, seveda mislimo tudi na volitve. Glejte, dolga leta, jaz sem že v eni oddaji Pričevalci, pa tudi kasneje v pogovoru z gospodom Možino lani oktobra, veliko povedala o svojem življenju, o svojem delu, ne bi zdaj to ponavljala. Tisti, ki so me poslušali, vedo, tisti, ki me pa niso, me pa tudi verjetno danes ne bodo. Torej, hočem povedati, lejte, naslednje. Izkušnje iz finančnega, iz mojega dela v pravosodju in v financah so dragocene, potem, ko to gledaš z ene časovne distance nazaj, kaj se v tem trenutku morda ne dela dobro, kaj bi se lahko bolje, kaj pokritiziraš in kje pričakuješ spremembe, ki jih zadnjih 10 let na žalost v Sloveniji ni bilo. Vse je teklo po istem tiru, zato smo tam, kjer smo, zadolženi, velika brezposelnost, nizke pokojnine, nizke plače in velika obdavčitev. Te 4 segmente v tej družbi je treba nujno spremeniti, če hočete, da bo Slovenija in Slovenci bolje živeli. To je gospa Mejak, ali imajo nekak Slomškove besede, ki sem jih dal za naslov, kakor si bomo poslali, tako bomo ležali. Kaj veze z današnjo
situacijo, v kateri smo predvsem neposredno, praktično pred, neposredno pred volitvami? Lejte, ne samo z današnjo situacijo. Vedno je usoda naroda odvisna od tega, kaj hoče, kako je pogumen, kaj bo storil za svojo usodo in tako bo tudi živel in ležal in si poslal. Ne? To so osnovni parametri, ki jih vse nacije, vsi narodi spoštujejo, če seveda kaj razmišljajo o svoji usodi in o tem, kaj jih čaka. Če bodo ravnali narobe, napačno, nepremišljeno, nestrokovno, potem najbrž ne bo prosperitete. In obratno, če se bodo znali postaviti za svojo domovino, jo braniti, hrabro in pošteno, pošteno delati, živeti in tudi ustvarjati, potem bo pa blagostanje in najbrž tudi vsem dobro poslano. Lejte, iz zgodovine ja. Smo ugotovili, ja. Vidimo tudi na vse zadnje odločitev za samostojno državo, da Slovenci premoremo tisto odločnost. Seveda, da jo premoremo. Kaj nas pa v zadnjih letih tako recimo vleče na dno, da nekak nimamo družbene, neke prave družbene energije in sinergije, kakršna je bila v času osamosvajanja. Veliko ljudi je namreč apatičnih in na robu obupa in govorijo, da se s politiko več nima smisla ukvarjati. Glejte, jaz nisem psiholog, najmanj pa, bom rekla, nisem se niti ukvarjala z tistimi intimnimi, globokimi razlogi, ki vsakega človeka posebej vodijo in ki jih najbrž tudi na glas ne pove, ko pravi, sej se ne splače iti na volitve, sej je vedno enako, ampak mene pojezi. To me pa, pojezi pa mene, ker sem malo drugačne narave v tem smislu, da vedno nikoli ne obupam, nikoli ne jamram, nikoli ne bom rekla, nič se ne da spremeniti. Vedno se da spremeniti situacija, ki je taka ali taka, dobra na slabo in slaba na dobro. Vedno se da prijeti za orožje, če je treba braniti svoj teritorij, še žvalca brani svojo luknico, kjer jo ima in bo kvari, da se mu kdo približa. Enako smo se mi postavili za našo mejo in Slovenijo takrat, ko je bilo treba. Vse drugi, nekateri so se poskrili. Vajgl, naprimer, se je kar zgubil na poti iz Beograda v Ljubljano, kakšen je bežal od teh politikov v Celovc. Kdo se je pa na mejo tule dol postavil, ko je Rašeta dal ukaz, da gre peta armada nad Slovenijo? Gospod Janša, pa še kakšni zraven njih, tudi moj mož, a veste, in zato me jezi, ko si ljudje dopovedujejo in pripovedujejo, verjetno nekateri načrtno, drugi pa iz prepričanja, da je to res, da se ne da nič spremeniti, da se spremeniti, ampak treba je biti odločen, pogumen, pošten, pa vedeti, kaj hočeš. Potem pa gre, brez skrbi, da gre. Ali ste, ja. Recimo, te vrednote, to trdnost, to načelnost, to delovnost, kje ste to pridobili, iz kakšne družine izhajate, vsaj nekaj nam povete? Glejte, jaz sem to že enkrat v pričevalcih povedala. Bom zelo nakratko povedala. Izhajam iz družine Fedranov, to je po mami. Bili so trdni posestniki, veleposestniki, lahko rečem, že za starega očeta, od mojega starega očeta celo naslov plemeniti so imeli, verjemte, da ga niso v stari Avstriji dobili za ston. Kasneje trdo delali flosari, veste, kaj so bili flosari na Savi in Savinji, v najhujših razmerah vode tudi pomankanja so šli z lesom do Srbije, do juga, pa še kam naprej. To je po mamini strani, živeli smo v hribih, trdo delali na zemlji. Tudi jaz, ko sem bila mehna, sem pred šolo morala vse sadje po sadovnjaku, ki je bil zelo velik, pa sem ga morala pobrati sadje, ki je staro mamo hrbet bolel. Vedno je rekla, Kriš, me boli, ti pojdi hitro pobrati sadje, ker si šikana pa mehna. To je eno. Drugo, nič se v življenju ne more dobiti, ne da bi za to kaj storil. Ko sem hotla zvezke, take, ki so bili dragi, mi je mama rekla, pojdi na brat borovnice, ko tistih nisem mogla prodati, sem morala iti na brat pa jagode. Tiste sem pa res z uspehom prodala, tako da sem dobila zvezke, pa še ostal mi je. Ampak nič v življenju ne sme biti podarjenega. Niti od malih nog naprej morate vzgajati ljudi tako, da vejo, da če bodo delali, če bodo varčevali in pametno gospodarili, bodo tudi kaj imeli. Imate pa tudi vojaške korenine po očetu? To pa sploh. To pa je še zase pravljica ali pa povest od starega očeta naprej pa še nazaj lahko
tam dol v Skržutih, kjer je rojstna vas mojega očeta, nihče ni bil strahopeten. Veste, vedno so se znali upret skupaj z Črnogorci, ker je to meja med Črnogorci, južna pobočja Zlatibora proti Tari, tam je oče rojen. In staroče in pradet in tako dalje. In bili so sami moški v treh generacijah in orožje je bilo doma. Lahko se z vami... Ko sem bila majhna, ko sem me mama dol peljala, da sem videla, kje je moj oče rojen, sem videla, kaj pomeni biti oborožen, pa braniti svoje domovanje. Enkrat pred ne vem katerimi napadalci iz vzhoda, drugič pred onimi iz zahoda. Nihče ni verjel, da je svoboda kar podarjena. Z vami se s tem seveda strinjam, pa vendar vidimo, da Slovenija vodi neke vrste strahopetno zunanjo politiko. Poglejte, lepo vas prosim, kdo je pa od teh komunistov takrat vzel orožje v roko, ko smo bili napadeni? Povejte mi enega, če ga veste, jaz ga ne poznam. Vsi so se skrili, nobenega priimka, ne tistih Marincev, Šentincev in ne vem še katerih drugih, da ne bom rekla kaj, nobenega ni bilo nikjer, nobenega. S Kučanom na čelu. Vsi so se poskrili, bili potajili in tako dalje, pa čakali, kaj bo, verjetno tudi v strahopetnem razmišljanju, kakšna usoda jih čaka. Ne? Pa poglejva recimo malenkost novejši čas, mejo s Hrvaško. Tukaj je neka popolna neodločnost ali pa kar podarjanje slovenske zemlje. Tukaj sem pa jaz zelo v dilemi. Pa lažne obljubje. Tu sem jaz zelo v dilemi, kaj pravzaprav je Pahorja vodilo takrat, da je pristal na to, na kar je pristal, namesto da bi rekel, prosim vas, gospoda Hrvatije, šli boste v Evropo, ko bomo imeli mejo določeno. Meja med dvema sosedoma mora biti vzpostavljena, če hočete, da se izognete prepirom in nesporazumom v posnejšem obdobju. In zdaj imamo, kar imamo. Jaz njega predvsem krivim in gospo, ne vem kako se Kosor, je pisala, Kosorjevo Jadranko, za to, da sta se na Trakoščanu lepo sprehajala in kazala pred kamerami posledice, pa čutimo zdaj, ne? In zdaj se je da je čist tiho, ne? Seveda, to je značilnost, da tako zvana levica noče prevzemati odgovornosti. Ne, noče. Noče in tudi nikoli jih ni. Poglejte, kdo pa nam je bil pravzaprav v Jugoslaviji, če se vrnem nazaj za 25 let ali pa še malo več nazaj, kdo pa je bil kriv za to, da smo finančno propadli, se med sabo sprli, streljali nazadnje med sabo? Kdo? Komunistična partija je vladala Jugoslaviji skozi od leta 45, predtem pa tudi seveda na drug način, ampak potem, ko bi naj bila demokratična ureditev, je ni bilo. In bil je diktatura in teror. Poglejte, kaj danes v dokumentih v beograjskih arhivih odkriva gospod, kako se piše, tale naš Leljak. No, in tako, ostali. Ja. Leta 72 je bila seja v maršalatu, kjer so se dogovarjali, koga ne ustrelijo. Lepo vas prosim, brez vsakih, to namreč mislim na tiste hrvaške hopovce, ki so udarili ilegalno čez mejo ena skupina enih nadobudnih študentov, lepo prosim. Jugoslavije pa 6. najboljšo armado v Evropi so pa morali sprejeti sklepe, da jih je treba kar postreliti. Lepo prosim. To je strahopetno, to ni demokratično in to je terorizem. Državni terorizem je to. Tako se to imenuje povsod v zgodovini. Kadarkoli so se vladari odločili za to, da je unga treba kar likvidirati, tist, ki ne misli enako, ki ga slučajno malce ogroža v njegovi eksistenci. In če se vrnemo današnji čas, vidimo, da naši raziskovalci hodijo v Beograd, odkrivati arhive. Srbija ima torej bolj naraven, bolj spoštljiv odnos do narodov in zgodovine, kaj te arhivo niso uničili, kakor je to slovenska komunistična partija. Vam bom povedala nekaj, to pa preprosto zato, ker sem, ne vem, če veste verjetno, da je višje Beograjsko sodišče razsodilo v tej zadevi mojega očeta, pa še veliko drugih, seveda, da so nedolžni umorjeni, ampak na osnovi dokumentov v arhivih. Arhivi v Beogradu so ohranjeni od stare Srbije, od Obrenovičev in naprej, od stare Srbije, od odpora 1803. leta in nadalje, pa še od one stare Srbije, še iz turških časov. Vsi arhivi so ohranjeni, to jaz vem zanesljivo, ker sem nekatere videla, ker me je odvetnica sabo peljala in spoštljivo se do njih vedejo, niso jih uničili. To je zgodovina, vse je, kar je. Jaz ne znam drugega reči, Bog pomagaj, takšna je. Vse ni kruta zgodovina samo v
na temle teritoriju, ki se je imenoval prej Kraljevina Jugoslavija, potem Jugoslavija, predtem pa tudi Avstro-Ogrska, veste, vsak režim, vsak sistem svojo ureditev ščiti, tudi tako, da je da kakšen glavo izgubi. Od rimskega cesarstva naprej pa do Čavšeska, če rečeva celo paleto v teh stoletji. Kaj pa menite o sodobni slovenski politiki, tudi o nekaterih demokratičnih strankah, ki so pomagale preprečevati objavljanje arhivov in pa celo zatemnevati arhivske dokumente? To je strahopetno. To je strahopetnost. Jaz govorim takole. V tem narodu je veliko pogumnih, častivrednih, poštenih, za katere jaz vedno obe dve roke dvignem na volitvah in tudi sicer. Je pa veliko tudi strahopetnih, ki čakajo, kaj se bo zgodilo in potem bomo pa že nekak se pririnili k skledi in dobili kakšno drobtinico iz bogatinove mize, kot se reče. Lejte, ploskat in upit hura danes, tamle rdeči zvezdi, nekje 25. maja se to pripravlja, je zame, ali so pomilovanja vredni stari ljudje, ki v tej zvezdi vidijo svojo mladost, ali so strahopetni bili takrat, ko smo to državo brali in jo ustvarjali, ali pa enostavno provocirajo. Ne veš, kaj je od tega trojega res, ampak karkoli od tega ni dobro. Tisti, ki ne znajo, nočejo, ne zmorejo pogum, da bi bili takrat poleg, ko je vroče in ko je treba nekaj z besedo odločno in pogumno povedati, obraniti, tisti se takrat skrijejo, kasneje se pa zelo hitro pojavijo v prvi vrsti, ko čakajo na darilo ali pa na nagrado. Ampak zaradi to je tega, moja izkušnja, ne? Ja, zaradi tega pa žal ves narod slabše živi, vi ste Lejte, zato bom rekla naslednje. Ljubi Slovenci, ljubi Slovenci po Trubarjevo, ne? Pojte na volitve, pa volite. Den, da doma sedite, jamrate in da govorite, se ne da nič spremeniti. Utihnite tisti, ki niso, utihnijo naj tisti, ki ne bodo šli na volitve. Potem pa naj nič ne kritizirajo. Res pa je nekaj, da je grozljivo, da je 25 list na volitvah. To je, ali je to tudi provokacija v tem smislu, da se drobijo glasovi, ker če bi bile 3-4 stranke tako, kot je normalno v vseh demokratičnih državah, potem bi se ljudje, recimo po 25% ali malo več, malo manj, razdelili med te liste. In bi se dalo sestaviti normalno vlado. Logično, brez velikega prepiranja, brez velikega trgovanja, popuščanja, ponujanja uslug in vsega ostalega. Čim jih je pa 25, je prvič zelo težko doseči kvorum, drugič, nekaj bom še rekla. Vsi ti nadobudni mladeniči, ki ustanavljajo te nove stranke in ki mislijo, da bodo kar vladali, da jim bomo kar zaupali glasove in vladanje, nikoli vladali niso, izkušen nimajo. Kako bodo pa vladali, če svojega osebnega življenja nekdo ne zna urediti in, bom rekla, kanalizirati in usmeriti, tako kot se nam drugim zdi normalno, potem ne more vladati. Kako bo vladal? Bodi si, da ga bodo ali ženega čez vodo peljali, ali ga bodo ustrahovali, ali pa ne bo imel dovolj poguma, da bi sploh nekaj odločil, ker pa vsak predsednik vlade mora odločiti. V neki situaciji nikoli še nismo imeli, pa tudi druge ne poznam, da ne bi predsednik vlade doživel trenutka, ko mora sam pogumno in z svojim znanjem in vestjo odločiti nekaj. Komu nihče ne pomaga, komu nihče ne svetuje. To je v politiki prisotno. In pa seveda neke vrste prevare s politiko novih obrazov, ko vidimo, kaj je bilo z najbolj etično vlado in da se zdaj pripravlja podobno nek dokaj neznan župan, ki naenkrat kotira više kot stranke. Slovenci ne volite novih obrazov, za božjo voljo. Ljudje, ki niso nikoli ničesar delali, za ničesar odgovarjali, ki niti znanje nimajo, ki nimajo izkušenj, ki v nekih prostorih nekje nekaj čarajo, delajo, rišejo, pišejo, ne morejo vladati. Ne morejo voditi vlade. Lejte, resor gospodarstva, resor financ. Poglejte, kaj se nam je z vojsko pa s policijo zgodilo, ko smo dve mlade dame postavili na prvo mesto. Ne ena, ne druga danes nas ni sposobna 100% obraniti. To nam je povedal sekretar iz NATO, ki je bil januarja tle.
vojsko imamo z zastarelim orožjem, neizkušeno, pa še zapuščajo tisti, ki so usposobljeni, da bi državo branili. V policiji nisem tako poučena, kako zadeve stojijo, vendar mislim, da ne dobro glede na to, kako se posamezne zadeve, ki so potrebne kriminalistične obravnave, počasi odvijajo. Lejte, če ta dva stebra države ne funkcionirata, potem drugi tudi nismo varni. Zbudili so se zdaj ljudje, ko letijo, ko nam čez Krko plavajo tamle iz Alžira pa iz Maroka ljudje. Španija je zaprla meje neprodušno. Noben ilegalc ne more kar tako priti. Dvakrat na dan grejo vojaški lovci nad morjem in tudi videla sem in slišala, videla, ko streljajo. Kaj streljajo, ne vem. Ampak brž, ko je nekdo v teritorijalnih vodah Španije, gremo. Pri nas pa policija ilegalne migrante sprejema in vodi v centru. Ne morete od take vojske in policije pričakovati kaj drugega. Poglejte, kdo jo vodi. Kdo je na čelu te vojske. Me zanima, če je ktero od teh dan videla od blizu orožje, tank ali pa pištolo. Pa kdaj je bila na kakšnih orožnih vajah. Mene slučajno sem še z tiste generacije, ki so nas pri predvojaški vzgoji v gimnaziji pa še na fakultetu učili vse bedarije. Ampak prideti pa kdaj je to tudi prav, ne? Da se vsaj mal veš, kaj je treba znati takrat, kadar je treba uporabiti orožje. Pa bog ne daj, da ga bomo res morali še kdaj uporabiti. Veste, kako smo se tresli, ko so šli po nalogu generala Adžiča tanki iz Beograda nad Slovenijo? Jaz sem se tresla, ker sem vedela, kaj to pomeni. Sam sem si mislila 500 km, pa menj, da ne bojo kar jutr tle. Ne? Znaš mal preračunati, kako hitro gre tank. Tamle v mojem bloku, kjer sem takrat stanovala, je pa en srbski oficir od spodje od veselja, da se je vojna začela v lov s pištolo streljal, ob še menih malo streljal, ko sem perilo obešala na balkonu. Lepo vas prosim. Torej, lejte, tisti, ki niso bili 91. leta previdni oziroma ki niso dobro gledali in poslušali, kaj se dogaja, se danes lahko široko ustijo in šopirijo, kaj bi v tej državi naredili. Tisti, ki so šli pa na mejo državo in ljudi braniti, naj pa danes vzamejo volan v roke in nas naj peljejo v neko boljšo prihodnost. To bi jaz rekla. Mi je meja pa sram, da so v Gornji Radgoni jugo oficirji ustrelili dva civilista, streljali na cirku, seveda, glih cirku je bilo treba katoliško cirku porušiti, ne, ko ni bil nihče tam, pa nič se ni v tisti cerkvi dogajalo. To je bila čist ideološki manever. Danes jih je pa to naše sodišče kar uprostilo. Ne? Nedavno sram me je tacga pravosodja. Nedavno ste v intervjuju za Ognjišče izjavili, da se bližajo časi, ko bo treba Slovenijo zopet braniti. Kaj ste mislili točno? Lejte, jaz živim v Španiji, kot sem vam povedala. Trgovc, vele trgovc, ki kupuje blago v Marakešu, mi je povedal, da se v Maroku, Marakešu, da se v Maroku za 10 000 evrov kupijo na tržnici, tam, kjer se prodaja vse ostalo, od salate do ne vem česa, da se tam kupijo lahko papirje za pot v Evropo in kupujajo jih tisti, ki denar imajo. Niso to nikakršni vojni begunci, pa nikakršni veliki reveži. Mladi ljudje, ki si seveda želijo drugačnega življenja, ki jim tam ni všeč, ki imajo malo avanturizma, malo želje po boljšem življenju, pa ki nimajo družin. In ti kupijo te papirje, italijanski švercerji z ljudmi, prekupčevalci z ljudmi, čist preprosto, jim to ponujajo po ceni prevoz iz afriške obale proti Italiji, pa še malo naprej proti nam verjetno tudi. Vse to prihaja na našo južno mejo. A ste poslušali par dni nazaj poročila, koliko je med temi, ki preplavajo tamle dol Krko, koliko je Alžircev in Maročanov. Večinoma so ti. To je to. Druga linija prihodov je čez Bosno, muslimani, ki pa res najbrž bežijo, ne toliko, ker je vojna, tudi zaradi vojne, ampak tudi zaradi takih nemogočih razmer, bežijo proč iz neurejenih, nevzdržnih razmer Bližnjega vzhoda. Vse to se bo zgrnilo prej ali slej na našo mejo. Včeraj sem poslušala poročilo, hvala Bogu, da imamo Hrvaško pred nami, da je Hrvaška neprodušno zaprla mejo na Savi, da iz Bosne v Hrvaško ne morijo. Kam bodo šli? Čez Karlovac k nam, oziroma iz Velike Kladuše tle gor. To je 2-3 ure vožnje, ne? Pa so na naši meji.
To sem mislila, veste, to sem mislila, ko sem rekla, da bo prišel čas, ko bomo morali spet z vojsko braniti mejo. Lani sem peljala Špance junija v Avstrijo, nas je na meji, vse po vrsti, ker so bili Španci, pa ker smo imeli sabo inštrumente za nastop na koncertu, avstrijska vojska nas je kontrolirala. Vse po vrsti. Vsi so morali inštrumente in odpreti kovčke, v katerih so bili inštrumenti. Kaj pravite na lažno človekoljubje, tako zvane levice, ki pravi, ja, ljudje so ubogi, ljudje nimajo kam, hkrati pa se moramo zavedati, da bi lahko z denarjem, ki ga plačujemo za enega ilegalnega migranta, torej okrog 2000 evrov, 10 ljudem pomagali tam, kjer problemi nastajajo? To je lažno človekoljubje, kupovanje nekih točk na naklonjenosti, koga s tem želijo, bom rekla, prevarati, ne vem, ampak jaz bom samo povedala en podatek, ki je zanesljiv. Gostinci z Vrhnike, ki vozi hrano temle v azilanski dom na Logatec, pove, hrana jim ni dobra, mečemo jo prav, proč država nas plača mesečno toliko in toliko, da hrano skuhamo in pripravimo, potem jo vržemo v smeti. Čemu to vodi in kam to vodi, ne vem, če se kdo okrog tega sploh kaj zamišlja, pa je to samo en podatek za azilanski dom v Logatcu, ki pa so še vsi ostali. Pri tem pa imamo pri nas, lejte, naj me prosim, ljudje ne razumejo napak, kar bom povedala. Mislim, da je bilo lani za 1. maja, 1. maj, ko so bili vsi, seveda šole ni bilo, ljudje na dopustih. Na avtobusni postaji v centru Ljubljane sem videla eno gručo upokojencev z ponošenimi čevli, z ponošenimi oblačili. Že dolgo noben frizerje ni videl. In ko vidite tako gručo ljudi, 10 pa mogoče še več, ki čakajo na avtobus, na jok mi je šlo. Da je to generacija, ki je v tej državi delala 40 let, 30, 40. Danes imajo pa 600 evrov pokojnine. Nad tem naj se zamislijo, veste, nad tem naj se naša sedanja vlada, pa tudi bodoči socialisti, taki in drugačni, ki imajo polna usta besed, zamislijo. V redu, tisti, ki živijo na deželi, pa imajo en majhen vrtiček, pa si še kakšno zelenjavo pridelajo, ja. Ampak ti tukaj v mestu, ki plačajo 200 evrov in več za skupne stroške mesečne in jim ostane 300-400 hrano, za vse ostalo. In to so ljudje, ki so ustvarili družbeno premoženje, ki se sedaj krade. Odgovorno to rečem. To me pa zelo boli. In sem se spomnila na mojo mamo, pa še na koga. A veste, koliko odrekanje je bilo v 30-40 letih, da smo vendarle, vse imamo lep standard, veste, če ga primerjate z marsikjero drugo državo, recimo, jaz hodim veliko po svetu, ne, imamo lep standard, avtomobile, ceste in tako dalje, krasne hiše, mogoče celo prevelike, bom rekla, za dohodke, ki so bili ali pa ki so, ampak prosperitete pa ni. Zadolženi smo preko mere, 33 milijard ta država. Naj naši bodo tele politiki, ki se bodo pojutrišnjem, mislim, da v četrtek je spet soočenje na RTV Ljubljana, kar naj jih malo vprašajo. Prvo vprašanje, kakšen načrt imajo glede vračanja sposojenega denarja, vračanja kreditov in kje bodo začeli vrčevati, ker vrčevanje je nujno potrebno in potrebno je takrat, ko imaš denar. Takrat, ko si reveš, ko si na tleh, ko nimaš niti za kruh pa za mleko, ne moreš vrčevati. Cenjena gostja, gospa Vera Mejak, k tem vprašanjem se bomo vrnila po kratkih oglasih. Cenjene gledalke in gledalci, ostanite z nami. Cenjene gledalke in gledalci, spremljate oddajo Aktualno z današnjo gostjo, gospo Vero Mejak, ki brez dlake na jeziku analizira našo trenutno situacijo. Gospa Mejak, dotaknili ste se finančne situacije in vseh posledic, tudi žalostnega stanja upokojencev. Se pravi, ta ideološka vprašanja in vse te zadeve plivajo tudi na naše denarnice. Kako se bo to v prihodnje razvijalo? Seveda, lejte, najprej bom rekla tole. Socializem je ekonomsko neučinkovit. Neučinkovit zato, ker ne zapoveduje delo, varčevanje in pametno gospodarjenje. Tega v socializmu še jaz, pa sem ga preživela, nisem slišala. Nihče nikogar ni pokaral, če je slabo ali nič delal. Samoupravni socializem je
povzdigoval tiste, ki so se zelo angažirali pri samoupravljanju. Večinoma, vsaj moja izkušnja je bila taka, so pa po teh samoupravnih organih sedeli tisti, ki jim je delo smrdelo. Torej negativna selekcija. Negativna selekcija. Delali smo pa ostali, ki smo bili siti vsega govorjenja in govoričenja na sestankih. In ta tretja stvar, nihče od osnovne šole naprej, ne vem, če v vrtcu sploh ne, pa še pol naprej, ni govoril o varčevanju. O tem, kako boš pa živel, če ne boš varčeval. Meni je mama to dvakrat na teden povedala, zagotovo. Ko sem prišla domov iz šole iz Celje, ko sem jo prosila za denar za šolo za naslednji teden, ja, kako boš pa živela, če ne boš zvrčevala? Dala mi je točno odmerjen znesek denarja, ki sem ga morala imeti tudi za karto naslednjo soboto za avtobus iz Celja nazaj gor domov. Vmes pa, če sem si, ne bom pozabila, kako sem stala pred izložbo in gledala konzervo sardin, ki si jih nisem mogla kupiti, pa 76 dinarjev je koštala, to so bile opatije sardine v Celju, tam približno v izložbi, kjer je zdaj Mohorjeva družba. Nisem tega pozabila. Banane sem videla v izložbi, pa si jih nisem mogla kupiti, ker mi mama ni dala, pa je imela. To je tisto, veste. Pa mi ni dala toliko, da bi jaz razkošno in udobno živela, ker je treba varčevati. Ampak to morate odzačeti pri majhnem otroku in naprej, če hočete, da bo pametno gospodaru. Ta generacija, ki je zdaj stara 40 let, 50, je vzgojena v socializmu in vsem so samo to pridgali, kako bomo v socializmu krasno živeli in da ni treba nič varčevati, vse bomo vse imeli. No, zdaj pa imamo, kar imamo. Lejte, imamo 33 milijard dolga, katera vlada ga je... Kaj to pomeni za prebivalca, recimo, da ljudje razumejo zase? Kar razdelite 33 milijard z milijonom pa pol, pa boste videli, koliko dolga plača pade na glavo enega aktivnega, ker 500 tisoč je neaktivnih, to so otroci pa upokojenci, ki nič več, ničesar ne bodo v narodnem dohodku doprinesli, k narodnemu dohodku, k večjim trošijo. In kdo nas je zadolžil? No, tako. Štiri vlade ali dve vlade sedanje, pa še one prej. Pod Janševo vlado smo imeli najboljše kazalce. Stabilno ekonomijo, odplačali smo dolg, nismo ga jemali in tudi prosperiteta je bila. Domača podjetja so doma ostajala, ne, niso šla ven. Ni, takrat bo skoraj ni bežal ven, pa moje iz Zgornje Savinjske, ki zdaj beži v Avstrijo. In usklajevanje pokojnin, ne? Ki vidimo, da se zadnja leta sploh ne usklajujejo. Lejte, Rjavc kot predsednik stranke upokojencev jim je obljubljal, ne vem koliko, ne bom zdaj iz leska govorila, v redu, najbrž prej malo manj, pol malo več. Človek, samo njegov primer bom povedala, ki nekaj obljublja, mora to ali izpolniti, ali pa reči, oprostite, jaz pa tega nisem zmožen izpeljati in uresničiti in oditi. Pa je bil trikrat nek minister, ne vem kakšen se, nazadnje za zunanje zadeve, ki se na nje zelo malo spoznal, saj po tistem, kar je počel in kar dela, tako bi jaz to ocenila. Pa si dovolim to povedati, zato ker mi je pred kratkim, 2-3 dni nazaj, mi je eden od naših bivših diplomatov napisal pismo, ker je neko mojo opombo nekje najdu, kaj je resnica za temi našimi zunanimi zadevami in z našo diplomacijo. Pa mu verjamem in sem se mu upravičila, ker sem bila tudi kritična in krivično kritična. Torej, hočem reči naslednje glede upokojencev. To je točno generacija, ki je verjela, da nam bo vedno vse lepo, da bo blagostanje, da ni treba varčevati. In sedaj so reveži, ne? Vsaj en določen procent, ba je, ne vem, procenta, kolikih pod pragom revščine živi. Mene to zelo boli, veste, ker vem, kako so ob 6 zjutraj jih, oziroma ob 5 jih vozili v Litostroj, da so delali. Zdaj so pa invalidi pa stari, pa ne morejo ničesar več, še za dom nimajo denarja. Ne? In kot socialni delavec sem bil priča tudi jemanju varstvenih dodatkov, zaznamam na premoženje in danes me prav pretrese ta zgodba, ki govorite o teh revnih ljudeh, pa kljub vsemu še vedno volijo take, ki jih peljajo. Ne, mislim, da ti ostajajo doma. Ti so vsega siti, vseh floskul in flancarije in Rjavčevih pravlic o tem, kako bo visoka pokojnina. Ti ljudje ostajajo doma. S takimi sem govorila, ko sem imela zadnji pogovorni večer v Gornjem gradu, točno to so mi rekli. Sej ne bomo šli na volitve oziroma ne splača se iti na volitve, spremeni se itak nič, če bo pa Rjavc še naprej predsednik pokojenske stranke pa sploh. Evo, to je žalostno
pa vendarle je kar res. In ne samo on, tudi drugi, veste, ministri, ki, pogledajte, koliko časa smo rabili, da je Mramor odšel z položaja, pa golfal je pri svoji plači. Dekanica je pa še kar vedno, dekanica pa mu je štango držala. Ne? Taki nemoralni ljudje ne morejo opravljati javnih funkcij. To je v vsaki državi zakon, lepo vas prosim, tam, kjer kaj na poštenje dajo. So bili panamski papiri objavljeni, pri nas so jih skrili, v Španiji so se pa na televiziji vrtele imena in jih je bilo okoli 40, ki so denar odpeljali ven nekaznovano. Drug dan je minister za ekonomijo odstopil, ki je rekel, v taki državi pa jaz ne bom ekonomski minister, če me ljudje golfajo. Nisem kosti zadevi, pa je odstopil, pa naj do drug proba narediti red, če zma in zmore. Pri nas še eden ni odstopil, pa je potopil se penzijski sistem, penzija oziroma pokojninski sistem, da ne bom še o čem drugem govorila. Ne? Pa vendar je mogoče, da red v tej državi spostavimo volivci vsak posebej s tem, da gremo na volitve. Seveda, prvi in osnovni pogoj je in osnovna, bom rekla, zapoved, ki mora v demokraciji, ki naj v demokraciji velja, da grejo ljudje na volitve. In da povejo, kaj želijo. Tisti, ki nočejo iti na volitve, ki so doma, potem naj bojo tiho. Lejte, veste, zdaj bom malo zahec, nekdo se bo mogoče za glavo prijel, da bom povedala, kako so volitve v starih Atenah zgledale. Ker v stari Grčiji so bile državice mestne, državice mesto je bilo državica, država. Vsi ljudje so šli na forum, tam, kjer je bil zbor, in so glasovali. Glasovali za posamezne tako sodnike kot upravne delavce. Po ustavi Sokratovi iz Aten so uradniki imeli nižji 8 let mandat, višji 10. Pri nas so pa do smrti uradniki, če prej ne umrejo. Ne? In kako prekiniti neke vrste ilustracija bi zagotovo bila potrebna, kajti vidimo, da se stare kadri še kar naprej napajajo na državnih. Najprej je treba prvič racionalizirati v upravi, ampak ne na začet pri ljudeh. Pri teh razkošnih stavbah, ki jih imamo, ki požrejo neizmerno veliko denarja za vzdrževanje, varovanje, ogrevanje, opremo in tako dalje in tako naprej. Tu je ogromna ekonomska rezerva. To je to prvo. Taka le majhna država ne more imeti takšnega razkošja v upravnem aparatu, ampak mislim na stvari, na zgradbe, avion, vozila, šoferji vozijo neke tajnice iz Kopra v Ljubljano in tako dalje. Dvojni potni stroški. Potni stroški, dnevnice, pogledajte stalna pripravljenost, zadnji podatek, koliko so si neki dnevnic zaračunali in ne vem še česa, pa so bili čisto neki humanitarni misiji. Jaz delam humanitarno v mednarodni organizaciji KIPSO v Španiji. Enkrat si nisem ničesar zračunala, pa se dvakrat na teden vozim, pa je malo oddaljen od mojega kraja. Ne? Še enkrat mi na misel ne pride. Lepo vas prosim. Torej, lejte, osnovni, tudi socializem je podrl osnovne parametre te odnos materialna dobrina pa oseba, ki jo naj uživa, ki naj jo dobi. Vsi so mislili, da vse morajo imeti in vsi pa si zaslužijo ali ne. Družbena lastnina je bila od vseh, ni jo bilo škoda, nihče se ni vprašal, če je škoda nastala, kdo jo bo povrnil. Tudi kradlo se je, to vem, zato ker sem bila tožilka in tam, kjer je bila kraja že eklatantna, tam je bila kakšna ovadba, sicer pa, veste, marsikdo je pod roko vzel, marsikaj pa nič za to odgovarjal. Pa če se to dela v 18-milijonski državi, kot je Jugoslavija bila, potem je nazadnje efekt ta, da smo bili tam, kjer smo bili. Tudi Jugoslavija je zbankrotirana bila. Nihče nam več ni hotel dati kredita, izvoza nismo imeli, denarje je zmanjkalo, vreden ni bil nič in tako dalje. Plačati nismo mogli ne uradništvo, ne zdravnike, ne nobenega. In jasno, za zdravila nismo denarja imeli. Vojska je pa živela v razkošju, to je pa bilo. Ne? Kot dobra poznavalka pravosodnega sistema ste pred časom seveda komentirali tudi nekatere aktualne dogajanje. Kako gledate na pravosodje danes? Nesposobno in nestrokovno. Tako kot je rekel strokovnjak iz Nemčije, ne vem točno priimka, zdaj imam pa tle noter ga, premalo delajo in strokovni niso. Premalo delajo in niso strokovni. So leni in ne znajo. Jaz sem že povedala v intervjuju z gospodom Možino, kako je to
možno urediti, glede na to, da imamo v ustavi prvi člen, prvi stavek v enem členu, sodna funkcija je trajna, da imamo to zapoved. Jaz še, še danes za glavo držim, kaj smo v ustavi dopustili to zapisati, ampak bila bi potrebna lustracija, to smo zamudili, sedaj pa, če že imamo tak nesposobni sodni aparat, kot ga imamo, ne govorim generalno, ker so v mestu tudi dobri sodniki, prosim, dobri, ki znajo, ki hočejo, ki zmorejo in ki delajo. Ampak tiste lene, ne, ki pa ne znajo, te je treba pa ali predčasno upokojiti, ali jim plače zmanjšati. Ne moramo plačevati nekoga, ki tam le vedri, ki malo dela, nestrokovno dela, potem pa še odškodnino dobijo stranke pred Evropskim sodiščem, zato ker ta tle le zabušava, po domače povedano. Prej ste omenili investicije v razno razne agencije, stavbe, glavnem, ja. Ogromno je odtekanja denarja, hkrati pa ni denarja za ljudi, čeprav bi ljudje, narod v takšni demografiji, kot je naša, moral biti tista investicija za prihodnost. Kaj menite o teh vprašanjih? Poglejte, jaz ne poznam razmerja zadnjih 25 let, koliko denarja, koliko narodnega dohodka je odtekalo v neproduktivne investicije. To so ravno to, kar sem rekla, razkošne upravne stavbe in v vse tisto, kar jih spremlja, danes spremlja. Bom mal karikirano in mal za posmeh rekla, ko sem se pred enim dobrim 14. dnem vrtela tamle na davčni upravi, na davčni ulici v Ljubljani. Lestenc, ki dnevno pokuri več elektrike, kot davka poberejo v tistih pisarnah, upam si to trditi, po tleh oziroma po policah pa črn marmor. Ko sem bila pa na davkariji v Frankfurtu, ne v Frankfurtu, v Nürnbergu, imajo pa zelen linolej. Pa bogata država. Pa recimo, dajte, davčni... ne hote to opažaš, te razlike. Treba se je spraviti, če si reven, če, si, če nimaš, potem se je treba v te meje tudi postaviti. Ne pa se razkošno vest in bogato opremljati, z, bogato opremljati tiste nepremičnine, ki nič kasneje ne služijo drugemu, kot samo da jih gledamo. Pa da noter bivamo in udobno delamo in živimo. Zgradili smo ceste, to je res, infrastruktura je dobra, elektrogospodarstvo, elektrarne smo zgradili, odlično, vendar hočem reči pa naslednje. Pogrešam pa v tej državi, zdaj, ker sem financer, delala sem namreč na finančni inšpekciji precej časa. Organ, neko finančno inšpekcijo, finančno kontrolo, ki bo javna podjetja finančno pregledoval. Jaz se zelo bojim, da v elektrogospodarstvu, v investicijah, takih ali drugačnih, ki država financira, v javnih teh komunalnih službah, voda, elektrika, plin in tako dalje, in tako dalje, odteka denar. Zdaj sem za pa... manjše ali večje popravila, investicije in tako dalje, da se tam še vedno prilepijo kakšni drugi investicijski posegi na kakšnih drugih investicijah, ne? Da dam primer tem vašim besedam. Iz zadnjega časa smo slišali hude kazni za vejico peteršilja brez izdanega računa, za upokojenko v lenarškem koncu, ki je prodajala žganje. Torej takšne ljudi, male ljudi, ki bi preživeli se preganja, hkrati pa se dopušča veliko ropanje po domače. Ko pa neka sekretarka vlade bazen naredi na državne stroške pri vili v Murglah, je pa kar dolgo časa vse tiho, pol pa če nekdo to slučajno odkrije in pove, potem pa kazni so pa v tej državi za tiste, ki so si napolnili žepe in pomagali odpeljati denar ven zelo nizke, oziroma jih sploh ne kaznujemo. Ne? Pa je to zloraba uradnega položaja, kaznivo dejanje, ki je tako bilo in je še nevestno delo v službi, najmanj od tega, pa še kakšna goljufija bi se dala komu očitati glede na papirje, ki so in s pomočjo katerih je denar odtekel. Prikazano tako, delano drugače in tako naprej. Spoštovana gospa Vera Bejak, najna vdaja se žal vse prehitro izteka, pa vse eno obstaja možnost, smo tik pred volitvami, bi vas prosil za eno pozitivno sporočilo, za tisto vašo življenjsko energijo, ki jo vlagate vse, te, vse to v svojo domovino, v naše ljudi. Dajva ljudem eno dobro sporočilo, da ni vse zaston in kako naj v tem času, ki je pred nami, ravnajo. Ni vse zaston, veste. Ta slovenski narod je še vedno in optimističen in vesel. Vsaj tist del Slovenije ga jaz poznam, pa še en del tamle Primorske. Poglejte v Tolminskih hribih, pa tamle okrog Posočja, kakšne veseli ljudje so. Ljubi Bog.
pojejo, niso čisto nič pesimistični, pa čeprav morejo, ne vem, v planine krave gnati na pašo in jih potem loviti in hraniti in tako naprej, enako pri nas. Govorim vedno rada o ljudeh, ki živijo v planinah, ker to mentaliteto poznam in ta optimizem in voljo do življenja poznam in s tistimi sem vedno v istem koraku in z njimi se vedno rada družim, tako bom rekla. In ti ljudje bodo preživeli, veste. Vse tole tule po Ljubljani, ker pa misli, da bodo živeli tudi, če ne bodo nič delali, tem bo pa treba enkrat ali povedati, ali bojo obogali, ali bojo pa revni postali, ker drugega pa ni, ne. Mi je pa žal, kot sem rekla, za generacijo, ki je delala, pa ki danes borno živi, skromno, celo pod pragom revščine. To mi je pa zelo, zelo žal. Da tega ti, ki imajo polna usta socializma, ne vidijo, nočejo videti in ne naredijo nič. In zato je treba na volitvah to vlado in te socialiste odstraniti. Prosim. Najme ne jemljajo ljudje preveč, da podpihujem in da neko nekorektno propagando peljem, ampak kar je res, ne. Resnico je pa treba le povedati, ne. Spoštovana Vera Mejak, hvala vam za vaše gostovanje v studiju. Cenjene gledalke in gledalci, tudi vam hvala. Ne pozabimo, da smo sami odgovorni in da bomo tako ležali, kakor si bomo poslali, kot pravi Slomšek in moja današnja gostja. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje do prihodnič.